Ej, folk, zadnje čase so ful popularni videi folka, ko gre za brez veze zmrzovat v gore. In to ne samo malo tako, gremo gor pa dol, da se našportamo, ne. Ta folk sredi zime prespi na vrhu gor, zato ker, ne vem, jih doma ne marajo. Preden pa nadaljujemo... Sponzor tega videa je Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. Zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna, zato, ker je ameriški Netflix iz nekega razloga ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popusta in dodatnimi 3 meseci za stonj, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga komot imate na računalniku, telefonu, ne vem, tudi pralnem stroju, če ga podpira, in z njim komot založite tako sebe, kot celo svojo družino. Tako da ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne ustreza, vam 30 dni po nakupu vrnejo celoten znesek, tako da res nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa video. In zdaj, nočem biti tečen po nepotrebnem. Mi je cool, da ima folk hobije in razumem, da je lahko prespat na odprtem tudi ful zabavno. Mislim, sem tip. Tudi jaz sem že gledal bistveno več videov, ko nek tip s psom kampira v gozdu, kot mi je kul priznat. Ampak to, kar se gre ta folk, je pa že malo preveč. Oni ne samo, da kampirajo zunaj po zimi, ampak to dobesedno počnejo na vrhu gor. No, tudi tukaj čist na vrhu je ena zelo, zelo velika snežna opast. Tako da mislim, da bova kar tukaj bila. Grem jaz zdaj prečekirat. Zato, da jih po noči ne bo toliko zeblo, se bojo ukopali v snežno opast. Kaj ne zveni to res kot beseda, ki te navdihne zaupanjem. O, past, gremo tam spat. No, da bi skopala snežno lukno, je malo premalo snega, tako da sva se odločila, da bova naredila kar tako snežno obzidje. Zdaj, odločitev je dokončna, prespala bova na vrhu. To pomeni, da ogen odpade danes. Ja, žal bojo samo nametali sneg okoli sebe in ne prav skopali luknje v njemu za spat noter. Kar je manj idealno iz vidika vetra, ampak po drugi strani ful boljše iz vidika iskanja trupel, če slučajno ne preživijo. Seveda, to, da so na vrhu, pomeni, da ne bojo mogli imeti ognja, ampak kdo pa rabi ogen, če imaš sneg? Tone in tone snega vse okoli sebe, kamor seže pogled. To! Ah ja, končno hobi, ki združuje vse najboljše plati zime. Mraz in kidanje. Kaj več bi si lahko še sploh želel? No, ampak okej, mogoče ni jih toliko udobno to, kar počnejo, ampak je pa vsaj varno. Evo, finito, bravo. Cela trdnava, ej. Tukaj dol pa prepad. No, okej, mogoče ni lih varno to, kar počnejo, je pa vsaj zabavno. Zdaj se bova pa kar zavila v spalne vreče. Zato, ker drugega tle gori tak nimava za delat, ne. Okej, pač ne vem, zakaj se folk to gre, prav? Je mrzlo, je dolg čas in ves čas te skrbi, da boš samo fuknil dol na ene skale. Res hobi stoletja. Ja, od ljudi sva srečala dve skupinci, a ne? Ja, mislim, da sta le dve. Jaz sem mislil, da bo malo večja gužva, no, glede na to, da je nedelja. Ja, dobro, da ste sploh dobili, kje skopat luknjo v snegu na vrhu gore. Jaz sem bil siguren, da najti plac za luknjo na gori po zimi je težje, ko najti plac za brisačo poleti na plaži. To so ena ob drugi. Ja, mislim, da ni dvoma, kdo bo danes bolj spal, ne. Pač, lej mojo blazino in pol to postlo. Ja, tle res ni dvoma, kdo je boljše spal. Uni, ki smo ostali doma. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ne! No! Ne! Fuck! Da si posnel? Ja. Vsaj neki. Če pa tega ne bi posnel, bil pa prav jezen, ne. Ne moram verjeti, da si mi je to zgodil. Da si mi je to spet zgodil. Ja, pa uporabo je najbolj zanesljiv in toplotno odporen gradbeni material, ki ga človeštvo pozna. Sneg. Mislim, kakšne so šanse, da se ti to zgodi? Spet.
Jo, smo še živi. Na večini mojih vikend podvigov je nekomu reč, a smo še živi, bolj retorično vprašanje, ampak nekako se mi zdi, da za ta folk je to kar resna skrb. In iskreno, kako si spal? Ej, dosti v redu. Malo mrzlo, ampak je bilo za zdržati. Zdaj ne vem za vas, ampak je bilo za zdržati, zame ni toliko pohvala, kot nekaj, kar rečeš, ko si jezen. In se trudiš zadržati, da ne bi nekoga poslal v tri krasne, ker te je zvlekel na nekaj neumnega. Pač, če bi s punco preživel noč in bi drugi dan rekla, da je bilo za zdržati, jaz ne bi lih pričakoval drugega zmenka. In sej po pravici povedano, ta tip, ki je bil zdraven, pol ko ga odloži, tudi zveni približno toliko navdušen kot ena nezadovoljena punca. Evo, thanks za družbo, fajn je bilo. Ja, ej, enako. Res si pridan, da se ti zdale še na faks da itaj. Ja, treba. Se slišimo, ko bojo malo bolj humane temperature, ne, pa ponovimo. Tako. Sam kdaj spomladi ali pa poleti izlet. Ajde. Ajde. In se je nekako razumljivo. Pač zarinit načrtno v taki situacije moraš biti malo... Siva pot, vodi me. Ampak še vedno se ful folka iz nekega razloga to gre. Ljudje zapuščajo udobje svojega doma za prespat v najbolj bizarnih situacijah možnih in si zdraven govorijo, da se imajo fajn. Zakaj? Da, tukaj bom tudi prespal. Razgled je pa pač res brutalen. Vidi se čisto vse. Ja, res se vidi čisto vse. Razen tople postelje, kopalnice s tekočo vodo, razloga, zakaj riniti tja gor. Skopal sem lukno. Tle bom imel noge pa ruzak, tam dol bom imel glavo. Ja, tam bom imel noge, tam bom imel glavo, tam bojo postavili sveče, če slučajno ne dočaka jutra. Pač, nočem biti nesramen, ampak ta luknja je dobesedno v obliki krste. Ko na enemu pokopališču, ej. Pač, ja, ne moreš iti v tako zadevo spad, brez vsaj malo pomisliti, če se boš še kdaj zbudil. Zdaj pa vse skupaj še prekril. Delim ponivinilom, takole zgleda pa najboljša spalnica na svetu. Takole, res. Najboljša spalnica, ki si jo kdaj privoščil, je kup snega s polvinilom čez. Wow, ta zgodba ni za na YouTube, ampak za na socialo. Ne, če je to res, bi tvoji starši mogli biti v zaporu. Klele noter je pa boljš, kot v hotelu 5 zvezdic. Joj, resno, kam so tebe tvoji starši peljali in te nafukali, da bi v hotel na 5 zvezdic? Ej, ful boljše kot v hotelu. Imaš svojo sobo, ne rabiš še vstajati ob 6 zjutraj, zaid delat, ljudje te ne tepijo, če prepočasi šivaš superge. Si mislite, da bi hoteli res tako delovali? Najslabše sobe so od spodaj, pol sredini so malo boljše, v mansardi so une res elitne in za tiste, ki si pa res lahko privoščijo, jih pa prav zavijejo v en star polivinil in fuknejo gor na streho. Ja, stari, to mi deli. Ima se, može se. Na zdravje. Kaj? Kaj je s tabo narobe? Kdo pije Red Bull za lahko noč? Mislim, kot da te nevarnost plaza ne bo dovolj držala budnega. Večera je bila odlična, zdaj pa na vrsti malo boljši del bivakiranja in sicer gledanje filma, zran pa jes čips, pa bombone. Ja, ker to je pa definitivno nekaj, kar ne bi mogel početi doma. Gledat filme in jest čips. Mislim, če že laziš v te božje gore, jih vsaj izkoristi ali neki, ne pa tako. Ah, neokrnjena narava. Ja, noč, glede na to, da smo v hribih, je to kar ena solidna garsonjerca, ne? Mislim, solidna je kar malo velika beseda, glede na to, da je še vedno narejena iz snega in ste jo skopali ven z aluminijastimi lopatkami, ampak je pa vsaj pokrito. Tako da, če gledaš, koliko truda ste vložili, da lahko zdaj spite skoraj tako udobno, kot če bi trije spali v eni garsonjeri. Ja, bravo. Hode bomo še... Vsej un vhod moj bomo zaprli s torkami, tle bomo pa dva ruzaka stekali gor, tako da bo kar se da toplo not. Ja, skoraj tako toplo bo not, kot v mojem hladilniku, res razkošje. Ja. Ah, that's what I'm talking about, let's go! govedina in prešvicani podplati na žaru. To pa more biti ena simfonija vonjav. Mislim, to spanje v gorah deluje slabo, že ko gre vse po načrtu. Kaj šele, ko ne? Drugače pa kar mrzlo, pa še piha zraven.
tako da po noč sem mogel kar fajn zavit. Ena manjša težavica, pri kopanju lukne sem zlomil lopato. Neki se je vreme poslabšil, pa ni bilo napovedan. Ja, se kaže, kle snežne plohe. Za večera bom imel pa piščanca. Takšno sranje, ej. Odlomila se mi je tale plastična ročka za odpirat plin, tako da otople hrane na vnoč. Male začeli sležit, ampak mislim, da ne bo hudga. Ko glavnom, jaz se za danes poslavljam. Stari, tole zgleda, kot da se ti poslavljaš zavedno. Res zgleda nek videodnevnik nekoga, ki se je zgubil v divjini in zdaj izkuša ostati optimističen, čeprav je precej očitno, da se ne bo rešil. Danes je četrti dan, ko sem tukaj brez hrane, tako da upam, da me reševalci najdejo, preden se sneženje še bolj ukrepi. O, baterije mi je zmanjkalo. Sej bomo že nekako, sej bomo že. Tako da sem se malo premetavil za to. Ampak lej, sej nismo doma, da bi bilo nam vse super udobno, a ne? Treba tudi malo potrpeti. Ne, ni treba. Vse to ste se vi sami nakopali na grbo čisto po nepotrebnem. Veš, kaj bi lahko naredil, da bi ti bilo tako udobno kot doma? Ostal doma! Vem, kakšen bizaren trik, a? Ne morem verjeti, da deluje. Ampak ne, ta folk rine v sneg in v mraz, kot da jih doma nima noben dovolj rad, da bi jih ustavil. Mislim, video, kjer to govori, se dobesedno kliče Preživel noč. Ja, Preživel noč je dejanski naslov tega videa. To ni lih normalno, folk. To ne zveni, kot da si na kampiranju, ampak na vojnem območju. Tako da sem se sred noči zbudil pa pokril s tole folijo, ki sem imel sabo za nujne primere. Nujne primere, ker bi sam na vrhu zasnežene gore po noči za njega še ni dovolj. Mene bi na vašem mestu bolj kot vreme skrbelo, da ta video pogleda kdo na psihiatriji, ker pol bi res po hitrem postopku končali med nujnimi primeri. Se drugi že spijo, da sem se odločil, da bom šel z Jakobom pa Matijo. Ben ne spi še, glede. Kako? Ben še ne spi, glede, pomaj. Ja, ne spi, pomaj se bolj tresa, ne? Kjeri čudaki, ležijo na mrazu in na vetru po nepotrebnem. Okej, kam se damo mi? Veliko folka me je že vprašal, kako grem na vrh gore na stranišče. Postopek je tak. Prvič, poskrbiš, da je varno. In pa drugič, da imaš dober razgled. Simple as that. Ja, ker če pa kaj rad razmišljam, ko grem srat, je pa to definitivno ali je varno. Vedno, ko pridem na javni WC in vidim malo rabljenih igel v kotu, si rečem, o, super, to samo malo pobrcam stran, pol pa si najdem en lep razgled in sem zmagal. Kdo hoče biti v strahu za življenje pri tem, ko gre na WC? In verjamem, da ti misliš, da je varno, ampak ne vem, če si videl na posnetku, ptiči dobesedno krožijo na tabo in čakajo, da umreš. In glej, jaz močno upam, da se motijo, ampak zate je to hobi in oni se pa preživljajo tega, tako da mislim, da so kar ptiči tukaj eksperti. In ja, se je lep razgled in vse. To vedno radi izpostavljajo, kako a ni bilo vredno prespat na gori in zavide ta čudovit sončni vzhod. Ni, okej, stari, fucking ni. Če mi rečeš, da se tam zjutraj vidijo najbolj epske joške v vesolju, si mi ne bo dalo lest gor. Kaj šele zavideti isto sonce, ki ga lahko vidim iz svoje bajte? In glejte, ne me razumeti narobe, okej? Valjda je dosežek prilez na zasneženo goro in si tam postaviti prenočišče. In tudi tem fantom želim vso srečo pri temu, kar delajo. Kot prvo, ker res mislim, da jo rabijo, in kot drugo, ker na nek sadističen način, kar malo uživam pri gledanju teh videov. Na nek način je skoraj malo podobno, kot pri Jackassu gledat, ko se folk brca v jajca. Ni nekaj, kar bi jaz osebno počel, ampak če obstaja nekdo dovolj fuknje na to posna, me bom pa definitivno pogledal. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če ga gledate pod 1500 metri višine in naročite se na moj kanal, če tudi nad vami krožijo kar neki random ptiči. Pa seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, čau!